Koncerti domačih in tujih glasbenih skupin, stand-up komiki, predstavitvi dveh knjig in predstave za otroke so v atriju Črnomaljskega gradu pritegnile obiskovalce vseh starosti. Obiskovalci so res pokazali, da Črnomelj, ali pa rečemo Bela krajina, tak festival potrebuje, da je to nekaj, kar si ljudje želijo. Po 6 letih imamo res festival, na katerem so bili dogodki razprodani, na katerega je prišlo veliko ljudi iz bližnjih in daljnih krajev. Ekipi 25 mladih je torej uspelo pripraviti kakovosten in pester festival, ki je minil brez izgredov in tudi brez stopnine na zaključnem večeru na parkirišču ob gradu, ko se je na odru zvrstilo več glasbenih skupin. Pa tudi sicer je bila vstopnina le simbolična. Črnfest je projekt treh organizacij, kluba Belokranjskih študentov, Mladinskega kulturnega kluba in Mladinskega centra BIT. Vsi skupaj zmoremo skombinirati sile, torej proračunske, delovne in vse ostale, da pač festival postane realnost. Seveda ob finančni podpori občine Črnomelj, donatorjev in predvsem kluba Belokranjskih študentov, ki je z zaključnim koncertom Črnfesta proslavil 50-letnico kluba. Klub Belokranjskih študentov tukaj pomaga pač nameni del svojih sredstev, ki jih dobi za delovanje, za organizacijo tega festivala. Festivala, ki je tudi letos prekinil poletno mrtvilo v Črnomlju in vsem generacijam popestril avgustovske dni. Ja, vsekakor smo letos videli, da se ta format splača oziroma da ta format je uspešen, da si ga ljudje želijo, da ga tudi Bela krajina potrebuje in zagotovo bomo nadaljevali v tej smeri naprej. In Črnfest pripravili tudi prihodnje poletje.